Spoštovani gledalci, cenjene gledalke, pozdravljeni. V minljivosti časa smo v oddaji Glasnik ujeli nekaj drobnih stalnosti. V mariborski Drami so po dobrih 27 letih na oder znova postavili dramo Veliki briljantni valček mariborskega pisatelja in dramatika Draga Jančarja. Tokratna postavitev v režiji Diega Debreje je nastala v koprodukciji SNG Drame Ljubljana in Evropske prestolnice kulture. Predstava je tudi zaključek več dogodkov, ki so v tem letu potekali na temo Jančarjeve literature. Tokratna uprizoritev velikega briljantnega valčka je po 27 letih ponovna odrska oživitev skoraj kultnega teksta, ki je mesto naše v šolskih maturitetnih programih, na odrih pa ga nismo srečevali. In kako lahko drama, ki je nastala kot družbeno-kritični odgovor na viharni čast po Titove Jugoslavije, nagovarja danes, se je spraševal avtor. Drama je takrat odgovarjala na to tesnobo, te negotovosti, kaj prihaja, kaj bo z vsemi nami, kaj bo z družbo, kaj bo s posameznikom. Živeli smo pač sredi nekega vznemirljivega časa, ko je nekaj šlo k koncu, nekaj novega se je začenjalo. V umetnosti je bilo veliko gibanj, civilno-družbena gibanja in tako naprej. Danes je seveda pa nekaj popolnoma drug čas, živimo v demokratični, svobodni družbi in tako. Ampak kljub temu čutimo, da nekaj ni v redu. Vsi govorimo o gospodarski krizi, mediji nas bombardirajo dan na dan s tem, nemirni dogodki po vsem svetu in tako naprej. In posameznik se znova počuti nekam negotovega. Danes pa seveda govori predvsem o tem, kako se pravzaprav ta oblast srečuje tudi s problemom tega, da pravzaprav ni neke ideje, za katero se stvari dogajajo, da ni vrednostnih sistemov, da ni etike, morale in da pravzaprav oblast za to, da bi uničila posameznika, je pripravljena pravzaprav izbirati vsakršna sredstva. V tem smislu Jančarjev tekst seveda odpira eno poglavje, ne samo tesnobe, ampak predvsem tega nekega absurda in nekega, bi rekel, tako imenovanega brezumja. Pripoved o nasilno hospitaliziranem zgodovinarju, ki ga v zavodu, kjer vladata brezumje in norost, razosebijo in vse zadnje tudi pohabijo za amputacijo zdrave noge, je metafora. Metafora za nasilje sistema nad posameznikom. Režiser Diego Debreja je predstavo postavil v nedefiniran zgodovinski prostor, spremenjen v nekakšen proizvodni obrat. Nekaj elementov, ki sem jih uporabil v samem prostoru, aludirajo pravzaprav tudi na te neke vrste peklenske stroje. In ker to preoblikovanje individuma v obešenca, v figuro brez lastne subjektivnosti, je neke vrste proizvodnje. V tem smislu smo pravzaprav postavljeni in razumeli ta tekst. Glasbeni del, po katerem nosi drama naslov Chopinov briljantni valček, ki igra še potem, ko se zavesa zapre, lahko pomeni odgovor, rešitev ali pa nadaljevanje. Konec v drami ostaja odprt. Nek odgovor na to je umetnost sama, ki govori o človeku, o odnosih med ljudmi, o tem, kako so se sposobni upreti, kako reagirati na neke stvari in kako umetnost svojo lepoto, kakorkoli je temna, lahko premaga brutalnost sveta. Ta sistem pravzaprav tudi, ko je že v točki brezumja, mora iti naprej in da je treba izbirati pravzaprav vedno boljše ljudi, ker bom rekel, vedno bolj vrhunske, v tem smislu najbrž tukaj mišljeno umetnika, kreatorja, ki ga je treba utišati, ki ga je treba potujiti, ki ga je treba razvrednotiti. Ampak mislim, da je konec pri Jančarju vendarle na nek način postavljen tudi tako, da bi prišlo do neke vrste sublimacije, torej da bi ta briljantni valček pravzaprav neke vrste nek odrešilen moment, ker ta glasba naj bi zaustavila tudi stroje, ki poganjajo to noro peklensko mašinerijo, ki uničuje najširše civilizacijo. Veliki briljantni valček je bil v Mariboru uprizorjen leta 1985. Dva dni po ljubljanski premieri. Vlado Novak, takrat v vlogi Simona Webra, se po 30 letih ponovno srečuje z dramo, tokrat v vlogi Volodje. Jaz ga doživljam tako kot enega psihopata. Psihopat je popolnoma pripričan, da dela prav, ko dela vse narobe. Ko lomi roke in ko povzroča smrti in poškodbe in na duši in na telesu.
Danes je dosti psihopatov na svetu. Žal tudi na visokih položajih. Predstava, ki je tokrat nastala z združenimi močmi pregovorno-tekmovalne ljubljanske in mariborske drame, bo tudi zaradi koprodukcije imela okoli 30 ponovitev. Zelo strnjeno in intenzivno dogajanje je Drago Jančar tako doživel. Če smem tudi kot gledalec reči to prizoritvi, se mi zdela, da je v nekem ostrem, hitrem tempu odigrana, da sem prvič videl, da so Chopinovo glasbo tako dobro uporabili, da sem videl tudi nek optimističen konec, neka možnost optimističnega konca. Na koncu so se odprla vrata na odru, videli smo ljudi, ki hodijo po ulici, avtomobile. Mislim na to, da smo se najbrž zavedli, da smo v resničnosti, ne samo v nekem zaprtem prostoru dramatikove imaginacije, hkrati pa smo vstopili v nek odprt prostor. In glede na vse to se mi zdi, da smo doživeli eno dobro predstavo. Z Verdijevim Rigoletom so novo sezono odprli tudi v operi in baletu Slovenskega narodnega gledališča Maribor. V Štajerski prestolnici so Rigoleta uprizorili že 11-krat. Ena najbolj priljubljenih oper je tokrat v 12. mariborski postavitvi, gledališko in scensko postavljena v sodobnejši čas. Opera, ki je ena najbolj priljubljenih na svetu, je nastala leta 1850. Po več kot 160 letih še vedno velja za glasbeno mojstrovino, v kateri je Verdi, to je bila njegova 17. opera, dosegel prvi vrhunec v umetniškem ustvarjanju. Rigoletto is one of the most beautiful of Verdi operas. And it has its own particularity because it's mainly about the human relationships, and the music tries to show these relationships. And we have very strong characters with Rigoletto, the main role, which is a baritone, and his daughter Gilda. And as a father myself, I feel different now conducting Rigoletto than before when I was not a father. So it's not the same characteristic of the roles. Medtem ko je glasba univerzalna, je zgodbo, ki izvorno temelji na drami Viktorja Igoja Kralj se zabava, švicarski režiser Dieter Kigi postavil v sodobno z neonskimi lučmi in filmskimi prizori zaznamovano okolje ruske mafije. Well, Rigoletto is an opera and based on a text. There's already the Victor Hugo play, but also the libretto and the music by Verdi that can be transposed to any time because it's a theme and a subject, and it describes a world and a society that we find also today. That's why we thought it would make sense to update it and bring it a bit closer to our time, to the audience time, make it more familiar with images and stories that the audience is confronted with in their daily life, with magazines and the medias and so. It doesn't work with every opera, but I think with Rigoletto it does work because it's a story about a chauvinist male violent society full of crime and hate and prejudice, and we find that obviously unfortunately also in nowadays. There was a movie by David Cronenberg, Eastern Promises, which played in the Russian mafia in London, and it's a bit this world that we also found in the libretto and in the story of this Rigoletto. And I thought it would make sense to tell it through this perspective. Vsebina opere govori o Rigoletu, v katerem se prepleta na eni strani uživaška, norčava narava dvorskega norčka in na drugi strani očetovska ljubezen do hčerke Gilde, ki jo na koncu, da bi jo obvaroval pred ljubimcem, tudi izgubi. V vlogi Rigoleta je tokrat baritonist Marcel Vano, vlogo Gilde pa je prvič na mariborskem odru odpela v Evropi že uveljavljena sopranistka mariborskih korenin Bernarda Bobro. Gilda je vloga, ki je pisana za lirski koloraturni sopran, kar pomeni, da moraš imeti določen obseg glasu, tudi višine recimo od C3 na zgor še do enega S3 mogoče, pa najbolj pomembno pa je fleksibilnost glasu, sposobnost petja koloratur, se pravi figuric, trilerjev, tudi velikih lokov. Recimo je bila moja prva vloga, v kateri se umira, ne?
ker do takrat sem pela bolj ali manj sobretne vloge oziroma take lirske vloge veselega značaja, kot recimo Suzana Figarove svadbe pa ostale Mozartove vloge. Na začetku mi je to težko padlo, zadnja scena je zelo emocionalna. Debitirala prvič sem v Tallinu, to je glavno mesto Estonije. Potem sem pela Džildo tudi v Solodurnu v Švici. Tretja produkcija pa je bila v moji dunajski matični hiši Volksoperin, to je pa ta moja četrta. Okvir je modern, ampak to je bilo recimo v Volksoper tudi. Se pa zgodba sicer lepo da tudi skozi moderni okvir pripovedovati, tako da mene to ne moti, meni je všečno. Sodobne preobleke klasičnih oper so stalnica opernih odrov po svetu. Marsikdaj pa so odstopanja med sodobnim scenskim dogajanjem in zgodovinskim libretom tako velika, da jih občinstvo sprejema z mešanimi občutki. Pravzaprav nenavadno gledati akterje na odru, ki pojejo v starem jeziku, recimo mečevalci in podobno, v rokah pa imajo puške, zagotovo pa zanimiva izkušnja. Razočaran, spomnim se tudi boljši izvedbe. Nedvomno je tudi ta sodobna postavitev kar dovolj posrečena, tako da me kot glasbenika celo preveč ne moti. Presenečen sem bil, prav tako na tem moderno predstavitvijo, medtem ko drugače sem pa tudi presenečen na kvaliteto glavnih pevcev, predvsem Gilde, vezno, mislim, uživamo, smo zelo uživali. Jaz sem pred davnimi leti kot gimnazic gledal predstavo Rigoleta, ampak to je 101. Posebno je fino, da Mariborčanka tak lepo poje. Moram reči, da je pevsko odlično, scena mi pa ni všeč. Ko se pojavljajo besede vojvoda, knez in tako naprej, potem imaš pa eno moderno sliko, nekako te zadeve se ne ujemajo, ne skladajo se enostavno. Jaz lahko samo rečem enkratno super čestitam Mariborski operi, da se je spomnila in v taki krasni obliki posodobila to opero. Mi vsi poznamo to opero, ki seveda strogo klasično. Jaz sem videla en ameriški film, ki je bil tudi narejen pevski film Modernizacija. Ne? To je bil film. To, kar je pa danes, nekaj izjemnega. Nekoč je harfa veljala za izključno moški inštrument, pred približno 150 leti pa so jo prevzele tudi ženske. Pri igranju tega inštrumenta še vedno predstavljajo večino. Tako je bilo tudi na mednarodnem harfističnem simpoziju, ki je v organizaciji Konzervatorija za glasbo in balet Maribor minuli konec tedna potekal v salonu Harf na Židovskem trgu. Moram reči, da se je harfa kot inštrument na glasbenih šolah začela mogoče ne vem, pred 15-20 leti, začeli se v Kopru, Velenju, Ljubljani, zelo kmalo smo se pridružili tudi mi in s ponosom lahko povemo, da imamo zelo močan oddelek za harfo. Mednarodni harfistični simpozij je bil zastavljen kot tridnevni mojstrski tečaj, tako imenovani masterclass harfe, na katerem je tako šlo za poglabljanje in predvsem nadgradnjo že osvojenega glasbenega znanja. Dvanajsterica tečajnikov iz Hrvaške in Slovenije, med njimi tudi mlada uspešna harfistka Anja Kožuh, pa je na mojstrski tečaj prišla z različnih srednjih glasbenih šol in glasbenih akademij. Posledično so bili tehnike igranja in pristopi do muziciranja zelo raznoliki. Vedno delamo na ta način, da dekleta pripravijo vsaj dve skladbi. Ena skladba je že odprej, bom rekel, narejena. Ena skladba pa je eno novo delo, ki ga šele spoznavajo, oziroma se pravi, delo mora biti prebrano, ne mora biti z dosti napak, se pravi, da tekoče obvladajo gradivo. In potem ga postavljajo z profesorco na nek njen način, na nek njen pogled. Prijavljajo se tisti, ki so pridni, marljivi in tudi malo treba imeti korajže. Kajti ni enostavno za mlada dekleta, ker seveda
prvo je v angleščini se vse skupaj dogaja. Za mlada dekleta ni enostavno se usest pred enim čisto tujim človekom, lažje pred profesorjem, ki ga poznaš, ki te spremlja leta in leta. Pred enim tujim profesorjem že takoj postane nek, se pojavi en strah in seveda bi znal biti za koga tudi zelo stresen dogodek. V glavnem pa mislim, da bo fajn. Poskušamo navezovati stike s profesorji, z glasbeniki, ki imajo ugled po Evropi in po svetu na tak način. Omogočamo našim dijakom stik z najsodobnejšimi svetovnimi trendi. Gostujoča profesorica tokratnega harfističnega simpozija je bila izvrstna kanadska harfistka mlajše generacije Colin Marie Oloriak, ki je s harfo nanizala že veliko uspehov. Kot glasbenica pa je pred časom gostovala tudi v Mariboru. Kakšni so bili nekako tvoji motivi oziroma pričakovanja, da si se odločila, da se deležiš simpozija? Spoznati še nek nov način igranja, ker vsak profesor, s katerim delaš, ti da nekaj svojega, nekaj novega. Vsak ti mal na drugačne načine razloži kaj drugačnega pove, ker je tudi pač njegov pogled na glasbo. Mislim, unikaten, vsakega drugačen. Že zelo dolg časa nisem zdaj trenutno igrala pred nobenim profesorjem in je tudi zaradi tega še malo večja trema, ker sem delala čisto sama stvari in potem pokazati, da prvič pred nekom je vedno tako malo, kaj bo pa rekel, kaj pa... Tout c'est un cas unique, grande musicalité pour tout le monde, donc un pur bonheur. Mentalement, c'est exténuant. C'est exténuant, c'est beaucoup plus exténuant que quand on travaille soi-même derrière l'instrument, parce que faut tout voir, faut tout entendre, et il y a une pédagogie aussi qu'il faut savoir installer. J'ai demandé à ce que tout le monde envoie le répertoire, et j'ai demandé quelque chose de nouveau aussi, avoir une petite bio de sur chaque élève, parce que je pensais que c'était important pour le professeur et l'élève qu'il y ait tout de suite un lien, en fait, et que je puisse tout de suite connaître individuellement l'élève. Une chose sur laquelle je suis assez ancrée, moi, personnellement, c'est la respiration. Parce que j'utilise la harpe comme un instrument sur lequel on chante avec ses doigts, en fait. Chaque instrument est vraiment une reproduction de la voix. En tout cas, c'est le but. C'est le but qu'on est supposé atteindre en tant qu'instrumentiste. Jaz sem ful zadovoljna, glede na to, da ona še mlada, tudi harfistka, se mi zdi res, da ima veliko pojma o harfi in res mi je že dala v prvi uri, mi je dala res že veliko vedeti, kaj moram še popraviti, kar se tiče tempa, ritma, melodike in vsega. No. Igram od Pešetija na sonatino, barok pa Claire de Lune Debussyja. V bistvu so mi obe pač ful všeč, so v bistvu čist različne, no, ampak ne vem, meni se obe dve, no, enako. Program, ki so ga tečajniki igrali, je za obje obdobje približno 200 let. Mojsterski tečaj so želeli zaokrožiti zaključnim koncertom, a ker so Oloriakovo čakale druge obveznosti in je zatorej že v nedeljo morala odpotovati, so to realizacijo želje preložili na kdaj drugič. Zgodba o večnem hrepenenju po sreči, o ljubezni in družini. Zgodba o Romih in obdobju razpada Jugoslavije. Celovečerni film Marka Nabršnika Shankaj si je po svetovni premieri na filmskem festivalu v Montrealu minuli teden ogledalo tudi mariborsko občinstvo. Film, v Kanadi nagrajen za najboljši scenarij, bo v slovenskih kinematografih na ogled od 4. oktobra. Celovečerni film Shankaj govori o 4 generacijah romske družine. Zgodbo v prvi osebi pripoveduje Lutvija Belmondo Mirga, osrednji junak, ki se preživlja s tihotapljenjem. Romski kralj se odloči ustvariti lastno vas, poimenujejo Shankaj. Ko se prične razpad Jugoslavije, prekupčevanje s trgovskim blagom zamenja s preprodajo orožja. Sicer donosen posel začne ogrožati njegovo zasebno življenje. Belmondo se znajde na razpotju. Zaščititi družino ali žrtvovati osebno srečo. Film je, mislim, enkratne.
Zdi se mi kot ena umetnina. Etnično obarvan film, upam, da jih bo še nekaj takih in da je Marko Naberšnik uspel tudi razbiti stigme, ki jih imamo Slovenci še vedno do Romov. Čudovito, čudovito, samo z eno besedo čudovito. Zelo je bilo dobro podano to cigansko življenje, pa njihova duša. Absolutno ljudi, čušite mi, no? Film, posnet v izvirnem romskem jeziku, je Marko Naberšnik posnel po romanu Ferija Lanščka Nedotakljivi, ki je bil med izbranimi finalisti za nagrado Kresnik in Evropski roman leta. Tadem je pred 5 leti že ustvaril filmsko uspešnico Petelini zajtrk, ki si jo je v kinematografih ogledalo več kot 180 tisoč gledalcev. Kar se tiče popotnice, ki nam jo je dal festival v Montrealu in nagrada za scenarij, moram reči, da se na nek način nam uresničila ta želja, da naredimo po Petelinem zajtrku film, ki ima en korak še naprej, se pravi, da že v samem svojem štartu razmišlja mednarodno, zato tudi mednarodna zasedba izbira takšne tematike, vsebine in v bistvu sem vesel, da je Feri napisal tudi tak roman, ki to omogoča. Marko je uspelo, se mi zdi, nekaj izjemnega, pravzaprav. Uspel je prenesti na filmsko platno samo bistvo, samo srčiko tega romana. To, kar ga bo pa po moje naredilo v svetu uspešnega ali sprejetega, to je pa ta arhetipska zgodba, to je ta neka univerzalnost, sporočilo, ki ga naš čas krvavo potrebuje, ne? Sporočilo ljubezni na vse zadnje. Romsko družinsko sago je filmska ekipa lani posnela na več lokacijah po Sloveniji. Vas Šanghaj so na polju oljčne repice v Prekmurju zgradili posebej za film. Zdaj, ko smo dobili nagrado v Montrealu, po tej nagradi nas je žirija povabila in tudi predsednik festivala nas je povabil na eno posebno večerjo, kjer smo v bistvu imeli možnost se srečati vsi nagrajenci, kjer smo se imeli možnost srečati tudi z žirijo. Ena izmed zadev, ki jih je izpostavila, je ta, da se jim zdi film z eno globoko zgodbo, ki ima na nek način nagovarja mednarodno javnost. Videli so tudi paralele med razpadom Jugoslavije in med izzivi, pri katerih se nahaja Evropska unija. In v bistvu to, kar jim je bilo zelo všeč, da ne gre za tipični romski film, ampak da gre za film, ki v spredje postavlja zgodbo o družini in ljubezni, res da skozi romske oči, ampak je zastavljen še širše od samo romske problematike. Celovečerni film Šanghaj bodo v začetku oktobra predstavili na londonskem festivalu Raindance. V novembru bo film na ogled v nekdanjih državah Jugoslavije. 4. oktobra film začne svojo distribucijo po slovenskih kinematografih. Uspel nam je zagotoviti maksimalno število tako filmskih kot DCP kopij, tako da upam, da število kopij ne bo uvira za maksimalni iztržek. Kar se pa tujine tiče, zbiramo ponudbe, zbiramo podatke in se bomo pač odločali v mesecu oktobru, kam, kako. Sigurna je distribucija v Makedoniji, v Bosni in Hercegovini, Franciji. Šanghaj so predstavili tudi na festivalu slovenskega filma v Portorožu, ki se v nedeljo zaključil s podelitvijo nagrad. Igralka Marjuta Slamič je prejela nagrado za najboljšo stransko žensko vlogo. Umetnost se obrača v preteklost, spremlja sedanjost in snuje prihodnost. Spoštovani, hvala za pozornost in nasvidenje.